They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. You're a trial, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high. Dex? Dexter? Dexter Charming? Po konci sem, mislim, oj, kupit. Kaj je s tabo? Ej, tako se je zgodba končala. Oh, Raven. Veš, Briar bo petek priredila zabavo in rad bi povabil Raven, da se mi pridruži. A se bojim, da bom zamočil. Na tej šoli so tudi druga dekleta. Bi jo ti povabila v mojem imenu? Nisem mislila tako. Želim si, da bi bil bolj podoben svojemu bratu. Če bi bil veliki daring charming, bi dekleta padala name. Dobesedno. Zakaj ne preizkusiš svojih sposobnosti povabljanja na svojih prijateljicah? To je super ideja! Ti si najboljša! Kaj pa v zahvalo, mičkem poljubček? Umetnost čaranja. Narediti stvari z nič. Hej, Briar, kaj če bi rekel, bi šla z mano na zmenek? Bi šla? Ojoj! Torej, je bolelo? Če je bolelo, kaj? Ko si padla z nebes, kaj ti medi, ti si angel. Tudi ti govoriš o gankah? Ajoj. Torej, ta vikend, ti in jaz? Ajoj. Lahko prisedem. Raven, tudi ti prihajaš sem? To je najboljši kraj na celi šoli, ker lahko gledaš sončni zahod. Hej. Bi ti šel v petek z mano na Briarino zabavo? Kaj? Raje bi šla s kakšnim prijateljem. Manj pritiska pa to. Saj veš, kaj mislim? Haha, odlično. Se vidiva v petek. To! Ja grem na zabavo z Raven. Dex! Delovalo je. Ti si najboljša.